Igorja Koršiča, profesorja na AGRFT, javnost pozna zlasti kot tako imenovanega kulturniškega vstajnika, ki je pripomogel k rušenju desne vlade. Kot mnogi drugi je bil zato dobro finančno nagrajen. Ministrstvo za kulturo mu je plačalo 15.330 evrov za tako imenovano pripravo študij analiz za potrebe zakonodaje in drugih ukrepov ter raziskovanje dobrih praks na področju nacionalnih in evropskih politik, za katerega je prejel še dodatno 9.900 evrov. Skupaj torej 26.230 evrov za nekakšne praviloma neuporabne študije. Mirovni inštitut, katerega ustanovitelj je tudi Darko Štrajn, ki sistematično obračunava z Janezom Janšo in je bil eden glavnih podpornikov tako imenovanih vstaj, je v času od leta 2014 dobil od države kar 1.217.355 evrov. Kakšno korist imamo državljani od tega levičarskega inštituta, ne ve nihče. Zagotovo pa se tudi gledalci sprašujete, kakšna je korist od tega denarja. Prav tako progresivni zavod Kersnikova je dobil od leta 2014 nekaj več kot 500 000 evrov davkoplačevalskega denarja, od leta 2009 pa kar 1.531.730 evrov. Zavod Axioma je od leta 2014 prejel 354.810 evrov, od leta 2009 pa kar 1.623.544 evrov. Zavod Maska je od leta 2014 prejel 677.000 evrov, od leta 2009 pa kar 2.174.364 evrov. Gre za zavoda, kjer delujejo kvazi umetniki, ki so se preimenovali v Janeza Janšo in so v svojih delih norčujejo iz njega. Njihovi izdelki pa niso poznani skoraj nikomor. Pomembno je, da so politično pravilno usmerjeni, zato so nagrajeni z visokimi zneski, od katerih lagodno živijo. Vinko Moderndorfer, ki je na proslavi ob slovenskem kulturnem prazniku kar počes udrihal po politiki in kritiziral mačehovski odnos do kulture, je za svoj film Inferno prejel 750.000 evrov davkoplačevalskega denarja. Ta film se je po podatkih filmskega sklada ogledalo 3.096 gledalcev. Za lažjo predstavo si poglejmo, katere filme ministrstvo financira v skupnem znesku nekaj manj kot 2 milijona evrov. Drevo, Houston, imamo problem, Ustrajanje, Idila, Šiška deluks, Mama, Nočno življenje, Dom, Družina, Pot v raj, Komedija solz, Ivan, Plain Man, Zgodbe iz Kostanjevih gozdov, Pojdi z mano, Rudar, Rumeni bugi. Koliko od teh filmov ste si ogledali in kakšen prispevek slovenski kinematografiji prinašajo, pa ocenite sami. Več kot očitno gre za financiranje oblasti všečnih umetnikov, ki bodo ob drugi vladi organizirali vstaje in metali granitne kocke v parlament. Ker pa mora biti vse skupaj medijsko pokrito, pa je potrebno nagraditi tudi medije. Zato poskrbi minister Peršak z denarjem, ki ga namenja za pluralizacijo medijev, ki jih v 90% razdeli vladi naklonjenim medijem.